Dobar dan, tokratna sobotna priloga je dvojna in bo na voljo na prodajnih mestih čez celo poletje. O čem bomo govorili? Okolje. Okoljska tematika bo ena od rdečih niti. Dve fotoreportaže omenim, oziroma intervju s Cirilom Jazbecom, vrhunskim fotografom svetovnega formata, ki je za sobotno prilogo govoril o njegovih poteh. Zadnja pot je bila v Grenlandijo, njegove fotografije so okoljske fotografije. Druga je afriška reportaža, fotoreportaža. Matjaž Krivic je avtor fotografij, tandem Videmšek prijatelj pa avtor teksta, in sicer o izumiranju belih nosorogov. Druga rdeča nit je mladina. Dva intervjuja imamo na temo sodobne mladine, njenih perspektiv, s profesorco, zaslužno profesorco na Fakulteti za družbene vede Mirjano Ule in pa z Darjo Groznik, predsednico Zveze prijateljev mladine. Slednja govori zlasti o tem, pravzaprav kako nesrečni so bili učinki epidemije COVID-a za mlado generacijo. Ne morem vsega našteti, kup zanimivega branja je še, recimo, vprašanje, ali je bil Josip Broz Tito prostozidar. Irena Štavdohar piše o kriminalkah. Imamo zanimiv portret tedna odhajajočega ljubljanskega muftija Nedžada Grabusa in pa še kup drugih stvari. Hvala lepa.